Rio Mare in WWF predstavljata izjemno prijateljstvo med deklico Ondino in oceanom. Pridi, skoči gor! Wow, kam pa greva? V koralni trikotnik, območje, kjer živi največ vrst rib na svetu. Ondina odkrije, da sta Rio Mare in WWF stopila skupaj in zaščitila oceane s trajnostnim ribolovom. Kako ti lahko pomagamo? Tako, da izbiraš ribe, ki so bile ulovljene skladno s pravili. Spremljaj Ondinino potovanje na riomare.si.